Pred treningom moramo telesu zagotoviti energijo, spravi moramo poznati funkcijo hrane. Nekako splošno prepričanje je, da samo ugljikovi hidrati dajo energijo, ampak v resnici daje tudi maščoba. Vendar z maščobo lahko imamo malo težav, se pravi, če pojemo zelo masno živilo, nas lahko to obteži, ker maščoba se počasi prebavlja in potem bomo zelo zaspani in naredili slab trening. Ampak vseeno, se pravi, pred treningom je dokaj varno, da pojemo tudi kakšno sladkarijo, če recimo pazimo na težo, bomo pa vseeno dobro trenirali. Ampak, se pravi, za splošnega rekreativca, ki ne pazi na težo, je dobro, da pred treningom poje enostavne ugljikove hidrate. In kako smo že omenili, se pravi, lahko so to polnozrnate ali bele testenine, po mojem mnenju, boljše polnozrnate, pomembno je seveda, kako se bo telo odzvalo. Se pravi, pred treningom obvezna energija. Po občutku, urco pred treningom ali dve urci pred treningom. Pomembna je tudi količina vode. Ugljikovi hidrati, ko se v telesu presnavljajo, vežejo na sebe vodo. In zato, če ne spijemo dovolj vode, ne moremo normalno prebaviti ugljikovih hidratov. Se pravi, zraven moramo spiti 2-3 dl vode, odvisno od razmer in od tega, kakšen trening bomo imeli, kako smo veliki, smo fanti ali smo punce. Med treningom je smiselno piti vodo, če nam to odgovarja in če je trening dovolj dolg. Če naredimo recimo jeseni ali spomladi trening, ki traja pol ure 45 minut, ne potrebujemo vode. Sicer pa je smiselno, da jo pijemo sploh v poletnem času. Izotonik je smiselno, da ga uživamo, vendar ne gre s tem pretiravati. Se pravi, treba je spet narediti oceno, koliko smo se prepotili in ali to res potrebujemo. Odsvetovala bi izotonike, ki jih kupimo v trgovinah, se pravi, to so izotoniki, ki imajo večino zelo veliko umetnih barvil in različne druge aditive, ki lahko škodujejo človeškemu telesu. Boljši izotonik je naravna kokosova voda, te lahko kupimo v različnih trgovinah, imajo različne, z različnimi dodatki, so, če želimo več kalorij, so lahko v kombinaciji z banano, sicer samo kokosovo vodo, to je naravni izotonik. Če pa želimo to malo ujačati, lahko še vedno dodamo ščepec nerafinirane soli in pa neko ravno sledilo, recimo agavin, nektar ali žlico medu, če nam to ne draži želodca, vendar moramo paziti, da ni več kot ena žlica nekega sladila na deci vode. V nasprotnem primeru nam je lahko slabo. Obrok po treningu je bistvenega pomena. Ko treniramo, takrat praznimo zaloge naše energije. V telesu imamo energijo spravljeno na večjih različnih mestih. Imamo v mišicah, glikogen in v jetrih in potem maščobno zalogo. Če mi glikogen porabimo, se pravi, da smo, laično rečemo, prazni, moramo to nadomestiti. In če kdo pazi na težo, se lahko dahne, da se pravi obrok po treningu ne gre v maščobne zaloge. Se pravi, pomembno je, da mi to energijo povrnemo. Povrnemo jo najlažje s tem, da uživamo ugljikove hidrate, vendar ne same. Poleg ugljikovih hidratov moramo pojesti zelo malo beljakovin, kajti ta kombinacija nam zagotovi to, da mi hitreje te ugljikove hidrate prespravimo v naš glikogen v telesu. Se pravi, razmerje med ugljikovimi in hidrati je lahko nekje 4:1, v prid ugljikovim hidratom seveda. Bi pa rekla, da je največja napaka, ki jo delajo športniki rekreativci, predvsem tisti, ki hujšajo, da po treningu ne jedo ugljikovih hidratov, ampak samo beljakovine. Pri takšni prehrani, če to traja dlje časa, lahko prije do resnih poškodb, kajti mišice ostanejo prazne in tiste mišice, ki niso polne, pri teh mišicah pride zelo velikokrat do poškodb.